Živjo, moje ime je Miha. Kot vidite, se posod okrog mene razteza čudovita gozdna jasa, levo od mene pa se razteza čudovit gozdni mož po imenu Darko. Danes izvete, v katero vrsto male divjadi spada Miha, spoznali boste en fin trik, kako močno aromatizirati meso za vaše mesne mojstrovine, izvedeli pa boste tudi en fin recept za gozdni golaš na žaru. Povrhu vsega pa bova podelila še čisto nov Weber žar in sicer tako, kukor Darko najde svojo konfekcijsko številko. Z malo sreče pa veliki iznajdljivosti. Daj, Miha, zdaj bo enkrat koristen, pa je en kos lesa poiska, da lahko zakurimo, prosim. Kos lesa? V tej divjini, prijatelj, pokajati, jaz gledam kot čarovnik. Ampak mogoče pa obstaja dostava tega lesa. A misliš, da obstaja e-poleno? Sam zdaj pa res ne vem, imam signal. Imam ga. Ti, a naročim še eno pico za vsak slučaj. Mislim, da ne bova lačno kuhala, a veš? Dobrodošli v Žar legendah. Kot ste verjetno že po količini dreves, ki se nahaja okoli naju ugotovili, se nahaja na čudovitem Kočevskem, natančneje pri koči pri Jelenovem studencu. Darko, a si ti vedel, da je Jelenov studenc dobil ime zaradi tega, ker se kle napajajo jeleni? Po tej logiki bi se potem bife zraven tvoje bajte mogel imenovati Darkonoba. Sam kako bi se pa imenovala gostilna, v katero jaz hodem? Minibar? Pa daj povej mi, zakaj zgledaš ko lovec, ko so ga oprali na 90? Tole, prijatelj, tole je profi oprema, maskerna. V teli opremi sem jaz v gozdu čist neviden. A ti smo veš, kaj vse živi v telih gozdovih? Ampak v teli upravi, prijatelj, v teli upravi mene niti ris, niti volk ne morata videti. Pa ti veš, da ima in ris, in volk v šesa? Seveda vem. Tole je sigurno eden najlepših slovenskih koncev. Tukaj se začne velika Kočevska planinska pot, čez neokrnjeno naravo in gozdove in planinske vrhove. 120 kilometrov, ki jih lahko naredite v 5 do 6 dneh, če ste pridni, ali pa 12 dneh, če ste Darko. Ali pa še kaki dan več, imate tako lepo kratko nogo živalcu zdraven. Kukorkol. Vsak tak izlet ni sam dober za vašo fizično pripravljenost, ampak tudi močno spodbudi tek. Tako da, Darko, kaj bomo jedli? Kaj bomo jedli? 2 metra nisi narejal, pa si že lačen. Seveda, da sem lačen. Pomislil sem, kako bi bil lačen, če bi prej hodil. Ker bomo danes pripravljali divjačinski golaž, sem pripravil eno super finto za poudariti okus mesu v samem golažu. Golažu, prijatelj? Wow, čak malo, samo malo, time out. A ste vdajas falu? To so žar legende. Ne lonc legende, ne pisker legende. Ja, razumel sem jih. A si? Ker niso heroje ekonom lonca, ali pa cari prekuhavanja, ali pa kralji kotlička. Še enkrat, danes kuhamo golaž in to na žaru. Golaž na žaru. Darko, a si ti siguren, da tebe ni pičo en klop, ki prenaša norost? Dvomim, ker obstaja samo eden, pa to tega imam vedno pod nadzorom. To si mene mislil. Jaz sem pa užaljen. Super, bo vsaj minuta tišine. Pri žarjenju ne smemo pozabiti, da je lahko žar tudi kuhalna površina ali pa naprava za dimljenje. In danes bomo oboje izkoristili za naš perfektni divjačinski golaž. Se gremo v stilu moj dežnik je lahko balon. Moj žar je lahko štedilnik. Moja pisarna je lahko spalenca. Moj otrok je lahko budilka. Žar smo zakurili in dodali nekaj namočenih lesnih sekancev, tako da bo naše meso dobilo taki fajn dimljen okus. Druga varianta za dimljen okus pa je, da meso odnesete v dnevno sobo moje tete Brigite. Ženska skadi 2 šteki na dan, sam povem. Meso bomo popekli na direktni žerjavici, da dobi taki fajn smoky okus. Zdaj pa razumem. Najprej bomo popekli, pa dimili, šele pol ga bomo kuhali. To pa ni švah ideja, dobro sem se to spomnil. Midva, dobro sva se midva to spomnila. Sej ti si tudi zraven. Ti, ampak kjer vrste mesa imamo že? Srna, jelen, divji prašič in goveji bočnik. To se pravi umesen mesni rezultat 3-1 za divjad. Ok, gremo žarit. Kuhat. Oboje. Meso smo predimli, zdaj pa je čas, da se lotimo našega divjačinskega golaža. Darko, poglej ti to šumo. Kamarkoli pogledaš, gozd. A ti veš, da je določene dele Kočevskega gozda človeška noga sploh še ni stopla? Tako kot v kuhno od moje tete Brigite. Mislim, ona je tak antitalent za kuhno, da je enkrat hotla jajc na oko narediti, pa je prestala pri oftalmologu.
Mislim, jaz to čist razumem, a ne? Ne moramo vsi v familiji biti kuhari. Kuhari? Uh-huh. Evo, kuhar. Kaj je to? Mislim, vse vem, kaj je to. Čebula, ne? Naš kotliček položimo na mali ogen in narežemo čebulo. Kaj je, Mihec? Težka tota kuharska, ha? Ma ne, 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 samo vsakič, ko pomislim na lepote telih kočevskih gozdov, mi na čustva udar. V posodo damo zaseko in prepražimo čebulo, pomešano z solzami pomočnika. A pa dej mi mir, pa se sem ti rekel, da ne jokam. Sam alergičen sem na pametnjakoviče. Čebulo pražimo, da se razpusti. Približno eno uro. Eno uro? Sam za čebulo? Zdaj pa res joku. No, Mihec, na liziko. Ko je čebula prepražena, dodamo govedino, lovorev list in brineve jagode. Čez pol urce pa še dodamo divjačino, solimo in popramo. Čak, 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 čez pol ure, prijatelj, čak. A midva slučajno delava kakšno novoletno večerjo, pa jaz tega ne vem. Ker jaz se ne bi predolg zadržal na teli jasi, do večera po moje vse žive zveri klele pridejo, medvedi pa zihar. Mislim, še dobro, da imaš tale predpasnik, prijatelj, ker če ne bi ti lahko kakšen lovd za medveda zamenil. Zdaj pa bo. Kako lepo diši. Se je že narejena, ne, Darko? Golaž kuhamo naprej. Dodamo še suhe slive, majaron, suhe gobe, kumino, dimljeno rdečo papriko, suho, žličko paradižnikove mezge in ščepec sladkorja. Vse skupaj zalijemo z rdečim vinom. Če pa se vam zdi, da je to pregosto, lahko dodate vodo. Ampak pazite, ne kuhamo juhe, kuhamo zelo gost golaž. Tako da vse skupaj še kuhamo eno urco. Eno urco? Eno urco? A si rekel eno urco? Mihec, kaj čuješ, kak lepo krčka? To je moj želodec. Eno urco? In Mihec, se je splačalo čakati. Darko, tole je genialno. Ta finta z dimljenjem. Pa meso. Glih prav sočen, mehek, pa dim. Glih nekje na pol poti med žarom pa kuhanjem. Skratka, z besedami lokalnih prebivalcev tele hoste. Čakaj malo, nič te nisem razumel. Kaj si rekel? Au, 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 au! Danes smo videli, da je lahko žar več kot samo žar. Z njim lahko dimimo, pečemo, kuhamo ali pa uživamo v rezultatih preomenjenih tehnik. Če pa želimo narediti vse te tehnike, pa potrebujemo dober žar. In prav tak delajo naši prijatelji pri Weberu. Legendaren Weber žar paket, v katerem je tudi popolnoma nov Weber žar, lahko dobite, če pravilno odgovorite v komentarje spodaj na nagradno vprašanje. Pa seveda, žrebati vas moramo. Za Webra dobiti rabaš in pamet in srečo. Nagradno vprašanje pa je, katere štiri vrste mesa smo uporabili za naš divjačinski golaž? Štiri vrste, Darko, si ti zihar, ker se meni zdel štiri vrste mesa, si čist prepričan. Ja. Ker meni se zdel, da jih je pet, veš, a daš meni še malo zaprobati za to, da bova čist zihar. Pa Miha, kam? Celi pisker si pojedel, tebe bo ja raztrgalo. Pa Darko, jaz ne delam tega zase, jaz delam to za nagradno igro, da bojo ljudje videli, da je vse po regalcih, a ne? Darči enega. Dejno, sam eno šefelco. Za Mihco eno šefelco. Ni fer. Kaj ni fer, Mihec? Jaz sem celi dan kuhal, ti boš pač pospravil. Kaj je tu ni fer? Kuhu, kdo je pa čebulo narezal? Za vse sem sam. Ja, lej, kak češ, ne? Prej boš pospravil, manj šans imaš, da te medved požere. Medved? Mhm. A si rekel medved? Veš kaj, Darko, dej tole pa je treba pol kar malo hitre to narediti. Pa ti kar set, veš, pa v miru popi, v bistvu dej ti tole kar lepo po ekcije, pa vam že jaz prišel po ležalnik, ali pa najboljš, da te primam, pa ne, ja sem ukupil, a hitre, prav, Darko?